Oare vine tu? Gospod, hei, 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 gospod, hei, me slišite? Gospod. V apaškem taboru, če se ne motim. Previdno, previdno, zvezani ste. Žal vam ne morem pomagati. Indijanci so napravili iz mene krasno poštno pošiljko. Iz Stona in Parker je prav tako za grmom na vaši levi ležita in sprčita. Bancroft je mrtev. Vsi drugi tudi. Pobiti vsi. Razen Rattlerja. Odrežitele! Odrežitele, nimate pravice tako ravnati z menoj, odrežite! Ga slišite, a? To je on! Njega so še posebej trdno zvezali! To je nesramnost! Nezaslišana nesramnost! Nič vam nisem stvoril! Odrežite me! Odrežite, stran hočem! Stranu to! Mislim, da mu bo prav kmalu pošle sapa. Kaj jo vam je že? 30 mož so izgubili. 30! Vse ostale so ujeli. Tudi tango. Sem. Rad bi govoril. Zvinetujem. Jaj, polna usta krvi imate, gospod. Poskusite se obrniti na trebuh, tako, ja? In glavo dol, tako, ja? Gospod Shatterhand! Gospod Shatterhand, hej! Na, spet je v nezavesti. Hej, kaj ti ni vine tu prepovedal govoriti z ranjenim bledoličnikom? Prvič ti vine tu nimaš meni, vsemu Hawkinsu, kaj prepovedovati. In drugič, mislim, da nič kaj prijazno ne ravnaš s svojimi prijatelji. Prijatelji. Ja, za vraga. Kajove bi tebe in tvojega očeta ubili, če vaju ne bi tale ranjenec tule, tale Shatterhand tisto noč rešil. On je pobil vajnega stražarja na tla, on vama je prerezal vrvi, on in nihče drug. Njemu se zahvalita, da sta lahko ušla, samo njemu, ja? Tvoj jezik laže. Prisežen, da je res. Bledoličnik, ki mu praviš Old Shatterhand, je udaril mojega očeta, velikega poglavarja in čučuno. Zato bo umrl. In vsi vi z njim. In čim bolj lažeš. Ne lažem, vine tu. Oče, lažnivci ste. Vsi bledoličniki. Lažnivci, tatovi, morilci. In kaznovali vas bomo po naših zakonih. Tako je sklenjeno. Govoril sem. Hauk! Sam, slišiš? Sam, bobni. Ja. Tako so bobnali tudi takrat, ko je umrl stari vrač. Mrtvaški bobni je to sem. Ne, govori neumnosti, Parker. Nekomu se je pa zahotelo malo muzike. Parker ima prav sem. Nekaj se pripravlja. Dajta. Nič se ne bi začudil, če bi naznanil našo smrt. Kje pa? Skoraj 3 tedne smo že pri apačih. Ujeti, zvezani, zaprti. Nekaj se pripravlja. Čutim, da se nekaj pripravlja. Nam bobnajo. Mrtvaški ples bobnajo sem. Tiho. Vinetu in čučuna prihajata. Ali bledoličniki slišijo bobne? Old Shatterhandovo smrt oznanjajo. Old Shatterhand? Mrtev? In čučuna pravi tako, njegovo srce ne bije več. To ni mogoče. Je mogoče. A in čučuna si želi, da bi imel ti prav. Vam in njemu je namenil drugačno smrt, na kolu. Bledoličnik je imel srečo. Temu praviš sreča. Umrl je za ranami, ki jih je dobil v boju. To je časna smrt. Veliki poglavar, prosim, dovoli nam, da ga še enkrat vidim. Zato sem prišel. Vinetu, odveži bledoličnikom vezi na nogah. Ja, oče. Potem nama sledite. Prišli smo. Tu je. Poslovite se. Ko bo sonce obsijalo, moj vik vam... Se vrnem in vas spet zvežem. Ha! In čučuna! Vine tu! Ne kriči, Mrliču. Mrliču, saj ni mrtev. Živ je, poglejte. Roko premika. Ni mrtev. Old Shatterhand ni mrtev. Ste slišali? Diha. Stoka. Živi. Je gospod. Gospod Shatterhand. Gori! Gospod Shatterhand! Živ je!
Živ je! Gospod, gospod, pogledajte me, gospod! Gospod, me poznate! Ste me spoznali, kaj? Ste spoznali starega Sema Hawkinsa, gospod! Sem, čudež, zbudil se je v novo življenje. Diha. Spravite, Bobne! Ali veste, koliko časa ste bili v nezavesti, gospod? Apači so že mislili, da ste mrtvi, ampak jaz sem vedel, da se boste zbudili. Ni vzroka za veselje. Bledoličnik se je vrnil v življenje le zato, da bo še enkrat umrl. Drugače, v bolečinah, na kolu, z vami vred. No, če bo tako, potem bo šel glas daleč čez prerijo in skalno gorovje. In Čučuna, veliki poglavar Apačov in njegov sin Vinetu, sta ubila svojega najboljšega prijatelja. To praviš zato, da bi sebe in svojega belega brata rešil smrti. Izmišljuješ si laži, ki bi jih otrok spregledal. Vinetu! Gospod, vi veste, da imam prav... Moče! Tvoj beli brat, Old Shatterhand, naj govori. Kdor ustane od mrtvih, ne more lagati. Torej, povej, Vinetuju, resnico. Si kradel našo zemljo. Si pomagal speljati moje brate v past. Naj ti pojasnim, Vinetu. Ja ali ne? Ne. Toda mojega očeta si zbil na tla. Nisem hotel. Yes. Naprej. Tvoj beli brat Hawkins trdi, da si naju ti rešil tisto noč, ko so mojega očeta in mene ujeli kajove. Je to res? Lažeš! Tangua je pri velikem manituju prisegal, da naju je rešil njegov sin. Počil bom od smeha. Tangua bi tako rad dobil svojo glavo iz Anke, jasno? Daj no, daj Vinetu, zakaj naj bi vaju pa prav njegov sin rešil, a? Sin vajnega smrtnega sovražnika, daj no, daj. Zakaj pa bi naju rešil prav tale bledoličnik? Ker je vajin prijatelj. To je rekel tudi Tangua o svojem sinu. In njemu verjame Vinetu bolj kot vam. Poslušaj me, Vinetu. Tiho. Če bi mi povedal resnico in v svoji smrtni uri priznal, kar si hudega storil, bi ti Vinetu morda oprostil. Prosil bi svojega očeta, naj tebi in tvojim prijateljem podari življenje. Gospod, dokažite mu, da... Vinetu noče nič več slišati. Zamenuj. Dovolj ste govorili s svojim belim bratom. Od zdaj bo vsak sam. Ne, Vinetu, dovoli, da ostanemo skupaj. Storili boste, kar je ukazal Vinetu. Sicer pokličem stražarje, ki stojijo pred vigvamom. Odvlekli vas bodo. Silo! V tvojih rokah smo. In obogati te moramo. Pridita Stone in Parker. Kdaj pa bomo lahko spet videli Old Shatterhanda? Videli ga boste, ko pride dan njegove in vaše smrti. In kdaj bo to? Zvedeli boste o pravem času. Torej je to slovo, gospod. Če se ne motim, se nekaj časa ne bomo videli. Šuči ti je ime. Ja.
V jeziku bledoličnikov pomeni to lepi dan. Zahvaljen tisti, ki ti je dal to ime. Ne bi ti mogel izbrati boljšega. Kot lep pomladni dan si, ko zadišijo prve cvetice. Še kaj želiš? Si ti skrbela zame vse te dolge dni, ko sem bil nezavesti. Jaz? Moj brat Vinetu je tako ukazal. Si ga res hotel ubiti? Ne. Pobil si ga na tla. Me je on hotel ubiti. Jaz sem njegov prijatelj. Vinetu bi ti rad verjel. Ampak do zdaj je en sam bledolični govoril resnico. Klikih Petra, ki smo ga vsi ljubili. Pameten je bil in dobrega srca in vse nas je imel rad. Vi pa ste ga ubili in zato boste umrli. Zakaj me? Pa potem... Zakaj skrbim zate? Tvoje umiranje bo dolgo in boleče, zato boš potreboval moč. Umreti bolan in slaboten, to ni kazen. Našo oči ve, da te rana še zelo boli, da tega nočeš pokazati. Pogumen si. Zakaj se nisi rodil kot apač in ne kot lažnivi bledoličnik? Ne odhajaj. Šoči. Moram. Zdaj, Lukaš, kaj se je zgodilo? Še nič. Pa se bo. Kaj? Tebe in tvoje tri bele prijatelje bodo apaški vojščaki privezali na kole, tako ko boš dovolj močan. Ali še malo časa imaš. Šoči, zdaj zadnjič govori s teboj. Hčirka in čučune, velikega poglavarja apačev ve, da ne sme pokazati žalost in sočutja. Tako jo je učil oče. Srečna pa bo, če tudi ob najhujši bolečini ne boš zastokal. Razveseli me. Prosim, ko pride čas in umri kot junak. Old Shatterhand naj mi pove, ali je zdaj spet zdrav. Ne še čisto. Govoriš. In hodiš pa lahko. Mislim, da. Znaš plavati? Ja. To je dobro. Zdaj pa vstani in stopi z menoj. Zdravljeni, sir. Pa ste se spet enkrat izmazali, gospod, kaj? Sem se, ja. Pozdravljeni, prijatelji. Vesel sem. Presneto sem vesel. Ne veselimo se, prezgodaj se. Pustite me. Pustite me, kaj hočete v dane? Kaj me vlečete? To je Rettler. Pustite. Morilec, kliki Petre. Pustite. Vaš beli brat. On ni naš brat. Hawkins, Barker, Stone in jaz. Ga zaničujemo. Psi! Vsi smrtljivi kojoti, za njega, obesili vas bodo, vse vas bodo obesili. Jaz sam bom poskrbel za to, vse, pustite me! Zakaj gledaš v tla, bledoličnik? Oglej si, kaj se dogaja. Na pomoč! Vidiš? Na pomoč! Privezali so ga na kol. Na pomoč! Mojlec je baraba in z njim ne bi umrli mi. A ne z njim, on bo umrl pred vami, sam. Ne skrbi. Vinetu in njegov oče vesta, da je duša tega bledoličnika stokrat zlobnejša od vaših. Zato bo tudi njegov konec stokrat bolj sramotna. Lepa to lažba. A povem ti, Vinetu... Poči. In glej. Vsi glejte. In si zapomnite. Gospod Shatterhand, štirje koli so še prazni. Mislim, da se bomo presneto klavrno počutili, ko bomo privezani ob njih in nas bodo indijanci žgečkali pod nosom po popku in pod platih in tako naprej. Za konec naj bi nas celo svrli, če se ne motim. Krasna, res. Dobili boste kazen, ki jo zaslužite. Nobene besede več. Naprej!
Sraven boste, ko bo morilec Kliki Petre umrl. Pustite me, vaš prijatelj. Pustite. Je bledoličnik, ki je zahrbno ustrili našega spoštovanega brata in učitelja Kleki Petro, trdno privezan k kolu. Je, oče. Torej, vzemite nože, možje. Toda ne mirite še van. Naj rezila zareže v les točno ob njegovem telesu. Ste me razumeli? Dobro, začnite. Nadaljujte. Ne tuli, bledoličnik. Nadaljujte. Živeti, oče, pustite me živeti. Ne ubijte me. Ne ubijte me, nehajte, vse vam dam, hočete, vse. Le izpustite me, vse. Ne ubijte me, milost, usmiljene. Za morilca Kleki Petre ni usmiljenja. Pijan sem bil, res pijan, nisem vedel, kaj delam. Pijan sem bil, sicer ga ne bi ubil. Pijan sem bil kot čep in tale, Shatterhand me je nahujskal, tale, Greenhorn me je nahujskal. On je kriv, on je rekel, poči ga, ja, rekel je poči, tisto, pokliko je rekel, naj počim. Ti pa rabati. Mir. Ja, in Čučuna ve vse. Nadaljujte, možete. Ne, usmilite se me, prizanesite mi, živjeti, gloča. Usmiljenje! Nehajte! Usmiljenje! Spravite nože, možete. Tiho, ti pes zanikar mi. Ne zaslužiš, da bi te ubili pogumni bojevniki. Tudi smrti na kolu ne zaslužiš. Vprašam vas. Sinovi Apačev, kdo med vami bi rad položil roko na tega strahopetca? Nihče. Naj bo tako. Odvižite ga. Saj me moram verjeti. Prost sem. Zvežite mu roke na hrbtu. Dobro. Odpelite ga k reki. Stoj! Ne vi, možje bojevniki. Dva fanta naj ga odpeljeta, otroka. Vatuva in Joči. Porinite ga v vodo. Če bo prišel čez in dosegel nasprotni breg, bo svoboden in lahko gre, kamor hoče. Svoboden? Čisto zares? V vodo s tem strahopetnim psem. Ja, v vodo. Ja, plaval bom, ja. Hvala. Kaj so ti indijanci znoreli? To baraba bodo izpustili nas pa. Samo pogledaj ga, gospod, kako plava. Kako daleč je že. Lump! Le kako naj človek po vsem tem še verjame v pravico. Se, ne razburjajte se, no. Tako. Dovolj daleč je od našega brega. Čaba! Vzemite puške, fantje, in pomirite van. Ustrelite ga. Streljajte na pomoč! Vse ostalo naj opravijo ribe. Sinovi Apačev si ne bodo mazali rok z golaznijo. Privežite ostale štirih kolom. Mislim, da bi zdaj kazalo stisniti zobe, možje. Pokažimo indijancem, da nismo vsi belci take rede kot Rattler. Srečo imamo, da Apači niso ljudožrci. Še to. Sicer pa, jaz še vedno verjamem v pravico. V pravico? Zdaj le. Vi ste pa res optimist, gospod. Tauva prihaja. No, samo on nam je še manjkal. Ne boste privezani.
Vam je udobno, ob kolih. Tangua bo z veseljem gledal, kako bo smrdljive bledoličnike zagrnil mok. Še prej pa bo sve kričali! Kričali od boleče in kot stare pada! Ti ga ne boš dočakal, Tangua. Sicer pa, ti bi zaslužil to, kar čaka nas. Ti, ki si spetkaril in lagal, ti, lažnivec! Kaj si rekel? Tangui si rekel, lažnivec! Pas! Raztreščil te bom, na! Lahko je pretepati zvezanega človeka, ampak poračunala bova, ko bom spet prost. Prosta! Nehaj, Tangua. Imaš pravice zasmehovati ujetnikov. Ti ne. Poberi se. Psi. Vaš pepel bom raztresil na vse štiri strani sveta. Izgubili ste! Mir! Vidim, da so ujetniki trdno privezanih kolom. Zdaj lahko začnemo. Bratje! Pogumni možje! Ujevniki rodu Apače in Kajova! Poslušajte me! Ob kolik so privezani štirje bledoličniki, ki, kot vsi veste, ne zaslužijo usmiljenja. Nočemo usmiljenja, ampak pravico. Zato smo zdaj tu. Poslušati bi nas morali, če hočete biti pravični. Toda vaše oči ne vidijo pravice, slepe so. Sovraštvo vas je zaslepilo. Dovolj vzrokov imamo, da vas sovražimo. Vsak od nas ve, kaj ste nam storili. Naši sovražniki ste. Nikoli nisem bil vaš sovražnik. Tvoj jezik laže. Edini beli mož, ki je imel dobro srce in smo mu lahko zaupali, je bil Kleki Petra, naš učitelj. Vi ste prišli v našo deželo mirit pot za ognjenega konja. Zakaj? Za koga? Veliki poglavar jaz. Ko vas je Inčučuna prosil, da odidite, niste hoteli. Upirali ste se in zahrbtno ubili Kleki Petro, našega belega očeta. Ščitili ste morilca in še naprej ostali z njim. To dokazuje, da ste bili na njegovi strani. Hotel sem z vami in Čučuna, pa ste me nagnali. Ker si tat. Ker si nas hotel prepričati, naj ubogamo ukaze belih mož. Ne. Pač, ne moreš me preslepiti. Vaša dejanja govorijo proti vam. Morda ni res, da ste Vinetuja in njegovega očeta in Čučuno, ki zdaj govori z vami, zvabili v past, ju napadli, ujeli, zvezali in izročili Kajovam. Hoteli ste naj ubiti. Moj rdeči brat Tangua, poglavar plemena Kajova, je priča, da je tako. Tako je. Ti psi so mene in moje bojevnike naščuvali proti vama. Zahtevali so, naj vaju skalpiramo. Laže, Tangua, laže. Ti si bil tisti, ki si je plazil za nama. Ti si poiskal Kajove in povedal za naju. Drži, ampak samo zato, ker smo potrebovali čas, da bi izpeljali delo do konca. Mi smo vas hoteli ubiti, mi ne. Take namene so imeli Kajove, če se ne motim. Kaj čeka? Prisegam pri velikem Manituju, da govori sem resnico. Moči! In Čučuna vam ne bo nasedel. Pusti mi vsaj enkrat povedati do konca, veliki poglavar. Dovolj si že govoril, niti besede več. Krivični sodniki ste. Kako naj se branimo, če ne smemo odpreti ust? Ko sem te prvič videl, in Čučuna, tebe in tvojega sina Vinetuja, sem vaju imel za pogumna, ponosna, pravična človeka. Pa sem se zmotil. Nič drugačna nista, kot vsi ostali. Pravičnost vama je tuja. Lažem verjameta in lažnivcem. Po njih se ravnata. Če je taka vajna pravica, je nočemo. Izbrali bomo smrt na kolu. Niti glasu ne boste slišali od nas. Boste že videli. Javskali boste kot stare babe. Tangua, naj molči. Old Shatterhand je zelo samozavesten. Prosim svojega očeta in Čučuno, naj mu dovoli govoriti. Dobro, naj govori. Najprej naj mi pove, zakaj mi je zbil na tla. Si me, veliki poglavar. Vdati sem se hodil, prostovoljno. Pa si me napadil tako srdito, da sem se moral braniti. Lahko bi te ubil. V
U mojih rokah si bil. Le nekaj sekund. Dovolj bi bilo, da bi te poslal v večna lovišča, pa te nisem. Še več. Celo branil sem te pred Tangua, poglavarjem plemena Kajova, ki je hotel tvoj skal. Laže! Smrdljivi kojot laže! Tako je, kot pravim. In tudi Vinetu ve, da je tako. Videl je, da je Tangua že klečal ob njegovem očetu v prerijskem pesku, ko je prihitel z ostalimi apači na pomoč. Res je. Videl sem Tangua. Laži, same laži! Resnico govorim. A to še ni vse. Vidva in Čučuna in Vinetu bi bila mrtva še preden je sploh prišlo do boja, če vaju jaz ne bi rešil tisto noč. Jaz sem vama prerezal vrvi, da ste lahko ušla. Moj sin vaju je rešil. Moj sin! Naj dokaže, da je bil on. Ali lahko ti dokažeš, bledoličnik? Ja. Radoveden sem, govori. Najprej nas odveži. Govoril bom le kot svoboden človek. Odvežite jih! Ne, Binetu, še ne. Svet starešin naj odloči, kaj se bo zgodilo z njimi. Pridite, moji rdeči bratje, sestali se bomo in se pogovorili. Pa dolg posvet. Več kot pol ure že sedijo. Kaj pravite, gospod? Kaj si bodo izmislili? Mogoče bo in Čučuna tudi nas poslal plavat za življenje. Kako to mislite? Zdelo se mi je, da je Vinetu omenil nekaj takega. Vprašal me je, če znam plavati. Jaz si že kar mislim, kam bomo odplavali. Naravnost v smrt. Indijanci se vračajo. Poslušajte, bojevniki plemena Pačev in Kajova, kako je odločil svet starešin. Čeprav še vedno ne verjamemo, da iz besed bledoličnikov govori resnica, naj med njimi in nami odloči veliki duh. Ali veste, kaj misli s tem, gospod? Dvoboj. Bledoličnik z imenom Old Shatterhand. Odločitev velikega duha bomo položili v tvoje roke. Snemite mu vezi. Ko ukažem, bo Old Shatterhand skočil v vodo in poskušal preplavati reko. In Čučuna mu bo sledil s tomahavkom. Vi in poglavar, gospod. Če Old Shatterhandu uspe preplavati reko in priti do cedre, ki stoji na nasprotnem bregu, je rešen. In tudi njegovi tovariši so svobodni. Če pa ga in Čučuna ubije, preden doseže nasprotni breg, so tudi oni zapisani smrti. Lahko noč, gospod. To je konec. Počakajmo sem. Je bledoličnik pripravljen? Ja. Torej skoči v vodo. Kaj čakaš? Te je strah? Ne znam. Viste, ne znam prav dobro plavati. To je razžalostilo poglavarja. On je najboljši plavalec svojega plemena. Potem pač nimam dosti upanja. Ali ne? Kako globoka pa je voda? To že videl. Noter, sicer kar tu treščin tomahav kvate. Vsemogočni bog, njega. Njega iz vode. Sploh se še ni prikazal. Toliko časa ne more nihče ostati pod vodo. Gospod! Gospod, gospod! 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 No je rdeči brat in Čučuna. Lahko kar spravi svoj tomahav. Da, ležnivi zelenec ve o plavanju toliko kot mlada mačka. Hvaljen bodi mani tu, veliki duh. Da bi poglavarja Apačev rešil nevrednega dvoboja, je ukazal naj bela podgana v tole. Sem si kar mislil, da bo to preveč zan. Mene bi morali pustiti, mene. Sam Hawkins bi jim že pokazal. Plaval bi kot po staru. Joj, ubogi Old Shatterhand. Strašno mi je hodil za njim. Najboljši in najpogumnejši človek je bil, kar sem jih kdaj srečal. Na žalost, slab plavalec. Izgubljeni ste! Bledoličniki,
Ne pridete vi na vrsto! Sam, Stone, tam je, tam je! Kje, kje? Na nasprotnem bregu! A ja si! Ja! Uti, vražni man! Uti! Ti vražni man! Hej, Sam! Smagali smo, Sam! Smagali! Prosti smo! Prosti smo! Uti! Ti prebrisani kojot! Lepo čakaj! Vinčuču na te Bože dobi u roke! Nisi še ob cedri! Tecite, gospod! Tecite k cedri! Kaj je znaru, kar stoji? Sploh se ne premakne! Cedri, gospod! Naprej k cedri! Na pogledanje čaka! Znaru je, če se ne motim! Tri velike manituju, imam te! Drugič, Inčučuni, ne boš slušel! Razbil ti bom, butico! Skusi! Na! Mimo! Inčučuna, nisi me zanel! A da koj tu makav postaj moj? Ha, sem s njim! Izpusti me! Inčučuna, veliki poglavar, je spet u mojih rokah! Ubij me, pes. Ubij me že. Ne, ne bom te ubil. Vinetu je oče si. Nočem tvoje smrti. Moj udarec te bole uspaval za nekaj časa, da nam ne boš mogel škodovati. Ti sam si me prisilil v to. Žal mi je. Res mi je žal. Zdaj grem lahko k cedri. Bono! Preplavajte reko! Bledoličnik je ubil velikega poglavarja. Ujemite ga! Maščujte poglavarja! Maščujte Inčučuno! Nazaj! Poglavar je živ! Nič mu nisem storil, le umamil sem ga! A če se približate, ga bom ubil! Samo vine tu naj pride čez! Nihče drug! Dobro! Stanite tu, bratje moji. Sam bom plaval tja. Ubil te bo! Tudi tvojega očeta je! Molči, Tankwa. Prihajam, Old Shatterhand. Idi bliže, Vinetu, in poglej, če je tvoj oče ranil. Lahko bi ga ubil. Moža, ki ga občudujem, vendar ne bom ubil. Vzemi njegov tomahavk in odloči, ali sem izpolnil nalogo ali ne. Preden pa boš odločil, vzemi še tole. Pramen las. Ja, pramen las. Tvojih las, Vinetu. Skrivaj sem ti jih odrezal tisto noč, ko sem rešil tebe in tvojega očeta. Takrat jih nosim seboj v dokaz, da moje prijateljstvo tvoje ni laž. Moj brat Shatterhand govori resnico. To so moji lasje. Brat Shatterhand, je Vinetu rekel brat Shatterhand? Prav si slišal. Ali nam končno verjameš? Ja, verjamem vam. Veliki Manitu je govoril. Motili smo se. Pogumni in pravični možje ste, naši prijatelji. Moj brat Shatterhand in njegovi trije tovariši so prosti. Dam ti nož. Vzemi ga in prereži ujetnikom vezi. In potem bomo skupaj pokadili pipo miru. Govoril sem. Hauk!